Ola, živa. Evo, tlele sem enega čmrla rešil. Jih se je prišel s konopljino kremo. Aha, kar ne kupletijo. Oskar je prišel, ja. Luna je tle zraven. Tam imamo zvočne efekte in na motorko žaga. Streho delajo pri Fabatu. No, tale čmrl je po noč prespal. Ja, pojčem. Po noč je prespal tlele. Na teh rožah in sem ga videl ob 7 zjutraj čist žarel, zmrznega revčka. Čakaj, Oskar, snemam, bejš. Počakaj. In zdaj sem prišel z prehoda po 1 uri, ura je ne 8 pa pol. In zdaj sem mu dal malo konopljene kreme. Malo da se zmaže, pa malo sivke še. Bo malo aromoterapijo imel. In poletel bo. A je tako, Oskar? Au. No, povej. A je tako? Jo, on ima mene tudi tret, ja. Luna, pecam. Daj, koliko nas je. Ajde, živjo. Čmrl, poleti.